Živijo, živijo! Jaz sem Peter Martina in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepa pa med Gozd Martuljkom pa Kranjsko goro, pa delam eno krasno krožno turo. Kakšno tiho užitje je tole, a? Trupa poldne zavije gor in tle bo verjetno dol prišla, midva pa po teli poti v bistvu proti Kranjski gori. Za izhodišče sva zbrala srednji vrh nad Gozd Martuljkom in zdaj v bistvu bo prečila v bistvu proti Kranjski gori. Tale pobočje prečva, zelo sončno pobočje, južna stran itek so v karavankah in na drugi strani občudujeva tale Martuljško skupino oziroma tole Špikovo skupino, pa tudi jalovce že videti, Mojstrovke, pa še kaj bova videla. Tako da pa plan je, ko prideva tam nekaj nad Kranjsko goro, gor zavijeva, gor proti vrhu grebena, pa po grebenu nekje nazaj, pa ne veva še do kje, mogoče do Trupojevega pol dneva, mogoče prej že dol zavijeva, to bova pa še videla. Glede na počutje, pa čas, pa vse. Tako. Ja, da še Martina, da vidite, da znate odgovoriti. Tukaj se nama pa prvič pogled odpre tudi na Kranjsko goro. Tole cesto bojo pa zgleda v kratkem asfaltirali. Zakaj mislite mu je tole? Po mojem snežne plazove, ne? Kako lepo vse cveti, ne? Tole so po mojem da hruške. Pozor, plaz. Za kmetijo tale dol sicer zelo vabljivo izgleda, gre po dol, ampak baje morava gor. Ko prečemo tegale potočka, se začne pa ta prav klanc. Tukaj se bo pa zares ogrela. Lažen preplah, vzpon je bil zelo kratek. Gre spet malo dol. Tukaj mislim, da se z vlake dol zavije, oziroma gor, pa gremo spet po pešpotki. Sva bila pa na vlaki samo 100 metrov. Ne, bo še videla kam. Mojem gor. Ja, se lepo prisojni priti. Ali prisank. Wow. Zdaj se pa že razor zadaj vidi. Tole. Še en pogled na smučišče. In tukaj zdaj zapustiva tole pot, ki pelje v Kranjsko goro
in gre tle levo gor. Do tukaj so se tako v povprečju, bi rekel, spuščala. Zdaj pa izgleda, da se res začne. Če ne drugega, se bo kakšno kapljico potu prilila. Včasih prihajamo na najbolj zahodno točko današnje ture in kmalu bo desno gor zavila in potem nazaj proti vzhodu. Tele markacije nas zdaj spremlja, ampak ne vem točno, kaj pomenijo. Tele malo po telem, oziroma med tem kolenogrizom, ki so se usmerili nazaj proti vzhodu, pride na razpotje, ki bo v bistvu vsem, kje greva, ker čez 100 metrov pridete po tisti. Da bomo pa videli, če bo tale klopca Martino premamla ali bo šla naprej. Še na eno planino prihajava. Koliko idilično. Takale planina z anteno. Zdaj smo pa na železnici. To je pa ta pot, ki gre do izhodišča pod Trupojevim poldnevom. Midva pa tlele kar naprej gor. Že včeraj sva z Martino naredila kar nekaj višincev in danes se to malo pozna. Smo v telih strmih klancih. Tukajle je od dol, ko sva se začela vzpenjati, pa do vrha imam kar 500 metrov, to kar konkretno navzgor in ne popušča. Martina pravi, da škoda, ker nimamo midva hike and fly, ampak hike and hike. Po dolgem času se je Martina malo nasmejala. Pa ogromno lubadrc tlele. Zdajle kmalu bo prišla na eno cesto, vsaj tako na zemljevidu videti, in začne pol, v bistvu se pol položimo. Tako da Martina spet nasmejana. Evo, gor se že rob ceste vidi, midva pa desno. Evo je ceste. Tukaj, če bi šla gor naprej, bi pol zelo kmalu na greben prišla, mejni, pa pol tudi v Avstrijo, ampak midva gre tlele, ne. Tukaj pa izgleda, da prihajamo na tisti hike and fly in bova imela malo razglediša. Kar kul to, Kva pravite? Enkrat sem to že naredil, ampak zdaj sem se malo povzpel, oziroma sva se, pa še lepši razgled. Tole je Mangart, pred njem so Ponce, pol Jalovec seveda, tukajle so Mojstrovke, spodaj je Slemenova špica, pol se prelaz Vršič seveda vidi, zadaj za Vršičem možno Dežebavški Grintovec, Prisojnik, Razor, dolina, Koritnica, bom se spomnil. Spodaj je jezero Jasna, pol je Škrlatica, Špik se zelo slabo vidi, ker je nižji, pa mora biti pol Oltar pa te zadeve. Tole pa še naprej. Dolina je pa Krnica, ne.
Ne veva sicer, da smo na najvišji točki, ampak sva določila, da bo tle selfie z vrha. Po moje sva. Po mojem pa še ne. Kam pa greš ti še? Še Jaz z grem mano. avto. V glavnem gremo zdaj proti zahodu. Proti vzhodu. To sva enotna. Sva. Pa je dobro to, ker Martina zelo hitro pozabi stvari, da se je ful matrala prej. Zdajle sva se odločila, da tlele še skočiva gor na greben mejni, pa bo pol tam malo pomešla, pa se bo pol nekje drugje dol spuščala. V glavnem, malo bova še začinila tale najin izlet. Drugače pa ni ne vem kakšen vzpon za ene 150-200 metrov morava še gor. Malo treba sleči. Mejni kamen. Mal pogled v slovensko deželo v Avstriji. Dosti ga je še, da Martina omavžam. Kaj je še telovha tle? Tale pa je delavec. In kup je tlele tih mogočnih posušenih macesnov. Koliko je pa neverjetno lepo tlele gori. Res bi bila škoda, če ne bi šla sem gor. Ampak sem si prav med potjo sem gor, sem si mislil, noben groben me do zdaj še ni razočaral, tako da tudi tukajle daleč od tega, da razočaral, oziroma navdušuje naju oba. Za dol bo šlo, ne? Kaj pa to zdaj? Noro. Kakšen pogled je. Ja, mislim, mora biti tako. Tole mislim, da so na Vožci.
Tole bo pa zdaj ta prav selfie z vrha. A ne Zadaj, greš? kaj ima že en, kjer je vrh ima? Tle imaš pik, pa predsojnik, Bravo, evo. Zdaj greva pa, kele zadnji še malo po planini, pa dol na planino Jureš, meni se zdi. Tole pa Beljak dol. Pogled na šopek julijskih mogočnežev. Ko bi po kopališču dreves hodila. pa to zdal ven. Ne, tako sem mislila, da so kakšni, ne vem kaj, vzrogi, ne vem kaj, tle, okej, tle jih ne. To zdal ven. Sem slišal? Enkrat, ko pa malo več časa, ko tam je preštrupajo poldne, pa kresišče, pa se en tak večji krog naredi. Tole je spet železnica in pa Jureževa planina. Daj klip. Odlično. Zdaj pa zapustiva cesto, pa grejo na pešpot. Grejo pa spet enega izvirčka. In je pa res prav tipične karavanke, sigurno so že na 5-6 mestih bi lahko voda tankala, no? Tako da ni treba imeti ne vem kakšnih zalog vode s sabo. No? Zdaj pa zaključujeva najin krog, sva na oni zadnji kmetiji in samo še pot nazaj proti avtu. Zdaj pa lahko primerjate, je bil zjutraj lepši razgled ali zdajle, popoldne. Dol je pa malo hitreje minil. Martina rekla selfie s konca. Ali drugače pove na zaključek. Ja. Super tura. Itak. Res. Malo si težko hodil, malo sem te čakala, drugače bilo v redu. Ja, pozna se, da sem že včeraj hodil. Ful, res razgledna s to uro. Dobro, da so šla kaj na Voščco gor, ne? To je pa res. Sicer nisem imela izbire, ampak... Še ena češa na torti. Ne, žal bi ti bilo neč ne bi videla. Ja, to je pa res. Meni pa tudi. Pač pa nič zahtevna, sploh tehnično nič, fizično pa že treba tistih, kaj ne, 500, koliko se, ne, 1000 višincev se mi Ja, zdi. cel krog, ja. Ja, Sam je res strmo, sam je 300-400 višincev. ja, tako nekaj. Še kaj? Ne, luštan. Ful se V bistvu še bolj že bi bil skozi sonce, ne? Ja, Ker bi kar bilo vroče. ja. Ali pa Vsega sem imela pa malo. kar v karavankah hitak. Ja. Malo smo v Avstrijo videla, veliko v Slovenijo. Res je, tukaj se panorama je nora. No. Tako da, to le pejte pogledati. Pa če ne greste gor, pejte pa vsaj to prečati kaj do Kranjske gore. Tudi ta je zelo, zelo lepa pot. Moram staršema predlagati. Že danes. Že danes. Še kaj povedala? Ne. Pa so pa končala, ne? Hvala, da ste ostali z nami do konca. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa seveda uživite. Tako.
Čau, se kmalu vidimo.